Danes se nahajamo v Mariboru na Limbuškem nabrežju, kjer se dogaja prireditev v okviru širše prireditve No Border Jam. Če se ozremo na okrog, se tukaj sprehaja veliko ljudi, ki si sproščeno ogledujejo stojnice, degustirajo hrano, prišli so celo sem na kosilo. Se lahko predstaviš in poveš, kaj predstavljaš danes na svoji stojnici in kaj je sploh tvoja dejavnost? Pozdravljeni, jaz sem Matjaž Kološa, po poklicu živilski tehnolog. Moja podjetje, moja dejavnost se imenuje Matjaževa kuharija. Ukvarjam se z izobraževanjem na področju zdrave prehrane. Glavna nit današnje te kuharije je amarant. Pripravil sem amarantovo enolončnico z sezonsko zelenjavo. Ponujam tu še oziroma predstavljam različne vse začimbice, ki se uporabljajo v taki zdravi ekološki prehrani. Predstavljam še druge izdelke iz amaranta, kakšen napihnjen amarant, različni müsli. Kasneje bom ponudil še nekaj sladic iz amaranta, kakšna paštetka se da poskusiti. Tako da ljudi malo podučim in jih naučim, kako pripravljati zdrave jedi. Kaj je pravzaprav tvoje vodilo? Kaj je bil navdih za to vrstno dejavnost? Ja, moje veselje, moj hobi je prerastel v dejavnost. Čisto enostavno povedano. In zakaj vegansko oziroma vegetarijanska kuhinja je neobičajna? Ja, ker ne vem, tako moja vest pravi. Gospod Župan, ste danes tukaj po službeni dolžnosti ali zaradi tega, ko vas to zanima? Oboje. Sem častni pokrovitelj. Drugač pa se z recimo slabo tretjino življenja sem tudi sam bil ovo-lakto vegetarijanec. A res? Tudi pri nas nastopil ta položaj, sem bil vegetarijanec. Tako da se mi zdi, da taki dogodki, kot so to, potem tudi vegetarijanstvo kot način življenja, pomembno prispevajo k temu, ne, da skupaj premišljujemo, pa da skupaj ugotavljamo, kaj smo, na kakšen način smo pripravljeni živeti drug z drugim in da se naučimo to, ne samo to, da smo do drugih ljudi takšni, kot želimo, da bi drugi bili do nas, ampak da smo do vseh živi biti takšni. In to niso samo živali, ne? To so tudi rastline in konec koncu tudi minerali. Se pravi, ljudje naj mislijo svojo glavo in poslušajo svoje telo. Ja, vsi moramo misliti svojo glavo, predvsem pa se zopet naučiti poslušati svoje telo pa svojo dušo. Hvala lepa. Prosim. Najprej vas lepo pozdravljam, gospod Soče. Danes tukaj na vegetarijanskem pikniku predstavljate, imate svojo stojnico in predstavljate tudi svojo dejavnost, sodelujete kot predavatelj. Dajte mi na kratko opisati, kakaj je vaša dejavnost, s čim se vaša firma ukvarja in tako naprej. Z enim stavkom, pomagamo ljudem pri doseganju dobrega zdravja. Počnemo to najprej z kakovostno literaturo, ker se vse začne pri informacijah. Če smo prepričani, da lahko sami naredimo nekaj velikega za svoje zdravje, to tudi naredimo. In potem ponujemo kakovostno literaturo, ki je zelo prepričljiva, to so najeminentnejši strokovnjaki na svetovnem merilu, kaj govorijo o tem, katera hrana je dobra, katera hrana ni dobra, katera je zdrava, katera ni zdrava, brez kakšnih koli ideoloških označevanj. Tudi danes se boste na tem pikniku predstavili s predavanjem, na lahko na kratko predstavite, o čem boste govorili? Govorimo o moči hrane. Hrana je tako močna, da zaradi hrane zbolimo, hudo zbolimo in zaradi hrane umremo. In povsem logično je, da s hrano tudi pozdravimo in da izbiramo takšno vrst hrane, zaradi katere ne bomo zbolevali. To je v principu veganska hrana ob še veliko drugih dodatnih pogojev. Razen tega, da ne uživamo ali pa uživamo čim manj
torej, s tendenco nič živalske hrane, živalskih izdelkov, nobenih predelanih izdelkov, nobenih industrijskih izdelkov, nobenih izdelkov z veliko maščobami, z veliko koncentracijo beljakovin in tak naprej, ne glede na to, ali so rastlinskega ali pa živalskega izvora. In to nekateri vegani ne radi slišijo. Radi bi pač rekli, da veganstvo zagotavlja zdrav način življenja, pa temu ni tako. Odpovedovanje živalski hrani zahteva še veliko drugih komponent in zahteva veliko informacij, kako se zdaj pa moram prehranjevati, da bom zdravo živel. Veganski burger z krompičkom pa Coca-Cola ni nič, kar se zdravja tiče, boljši, a pa ne prispeva več našemu zdravju, kot pa goveji hamburger z enakim krompičkom pa z enako Coca-Cola. Projekt Stražun je projekt za naravo, živali, rastline in za ljudi. Projekt Stražun poskuša oziroma ima cilj na zemlji, ki je v Stražunu, spostaviti tak način kmetovanja oziroma vrtnarjenja, ki bo omogočal, da prosto živeče živali živijo njim primerno in jih ne bomo preganjali, hkrati pa bomo tudi pridelali hrano za živali in ljudi. Na kakšen način pa pomagate recimo prosto živečim živalim? Pomagamo jim s tem, da pripravljamo, skrbimo zanje s hrano preko zime, pa tudi s tem, da ustvarjamo področja, kjer lahko živijo, življenjske prostore. Biologi temu rečejo biotopi. To so taka zaraščena področja, so biotopi, vodni biotopi, se pravi, kjer lahko živali hodijo po vodo in so močvirski, kamniti biotopi, mali gozdički, gozdovi, žive meje, vse to so pravzaprav življenjske združbe, kjer vsi organizmi lahko živijo skupaj in so povezani.